jutro, prijateljski, naši, mi da so v Dunaju. Tukaj je tvoj line, prijateljski, moji prijateljski. Vsi moji prijatelji, tisti, ki pogledajo zdaj kar vsak najn prijatelj in vsaj ga imamo tudi rada, tako da. Ja. Ja, zdaj smo na Dunaju, spalo se na eno ful luško na parkingu, ki ga je nika najdla itak. Kašno večerica, lepa je to, no. Prvromantično. Zdaj greva pa na en brunch, so najdla en cute spot, da so kombi najdla parking, da so z robetko zguzila nekam noter. Glej, lepo počiva pučka naša, tamle smo jo postavili, tako da zdaj greva pa peš, pa pa še malo mesto pogledat, pa da še posnamemo do konca moj spot. Pak! Kaj so dobila? To je pa čaj, vam smo šli nazaj, tako bova vse naročilo, kar je možno, dodatna jajčka, dodatna kaj bol. A na kjuter greva domov, kot da so rekla lej. Jaz vsak dan take zajtrke si rad delal, ej. Je pa na majdelju. Kaj pa trehtiraj? Draga je zdaj rekla, da je ona že ful pojela, ampak ni pa še čist na žrta in da si zaslužil zato, ker ima zdaj menstruo in da pač si lahko prvošča, ne? Don si zaslužil. Zakaj? Ker sem bila pridna cela potovanja, ker sem obogala Marka. Ne, to ni dobro, pa se ne zaslužiš. Tako da so si zaročile še ene palečinke. Upam, da imajo sploh še dosti hrane, ker so zdaj lepo žrla po moje čisto vse, kar imajo. Tlele je moja najbolj kriz gnali z Dunaja, Nika pa menstra pa hrana, tole ne gre skupaj, tole je kriza. Kriza bo na Dunaju. A si? Prazno. Sem si prvoštil tale WC karorang zelen na komote. Oh, we don't wanna know, thanks. 41 evrčkov, smo zagonili, zdaj se nema pa pogledat mesto. Če pa zdaj mora tako le gor zategniti. Pa pa je. Zdaj sva šla na lokacijo, kjer bi Mark mogel snemati spot, ampak je tako ful visok, se šele začnejo vso to barvasto. Tako da sva prišla sam posnet. Ful je drugače huda hiša, taka ful artistik različnih barv. In sva že pred Čombrunom. Čombrunom, ki je bila poletna rezidenca Habsburških vladarjev. V bistvu v prevodu pomeni Čombrun Beautiful Spring, ker ima tudi ful, ful lep vrt odzadi. Ja, in? In ga bom pokazala z Runom. Tako kot sva začela, na intrip tudi zaključujeva, z Keba Leze. Za koga sta pa dva? Ja, za mene, ne? Ja, v lajpo, popo. A ja, ti boš skrajenega dva predaj, kaj baj si. Ja. Zdaj smo kaj tako koristno, da smo kaš. Evo, kam malo že začenja. Zdaj boš kaj, da vidim. Ja, da vidim, da vidim.
Evo, midva se zdaj počasi vračava. Sicer nika vozi, tako da upam, da se vrneva živa. Sploh. Skozi mi čisto pora. Lahko pa ti voziš. Ni me strah, ne? Sploh ni strah, da reč tebe, ko si ti voziš. No, ker ti jo, super, crkam. Ne, ker se mi ne da, raj, crkam. No, pa pa bodi hvaleč. A ne? Ja. Večerica je narejena, makarončki se bojo jedli. Jem, jaz sem bila tako lačna, sva rekla, ker imava še skoraj 2 ure do doma, pa že doma, no, Sloven Gradca, da se najbolj, da se kar ustava nasred enega parkirišča tle na pumpi, pa si naredila večerjo. Ja, leče nuja in nuja, imava že malo spakiran, pospravljava na eno robetko, jaz sem že v Sloveniji, kjer jo mora vrniti malo. Ja, zdaj bom obrala robetko nazaj. Ampak greva, če zanj te danes vina moje. Ne, moja rupetka, ne zapuščaj me. Moraš iti, ajde, gremo, gremo. Gremo, nekaj morva je odvelat nazaj. Evo, midva sta se vrnila v Sloven Gradec. Zdaj sva tlele pred Rovandom centrom, da sva vrnila robetko. Ful sva se imela fajn, res je bilo noro, ful sva sanjala o tem, da greva lahk z avtodomom, tako da se nam je želja, hvala Bogu, resničila. Hvala Rovando, da ste pripomorili k najni želji. Tako da, če še koga zanima tak trip, se lahko oglasi v Rovando centru in vam zaseljam zrihta kakršen kol avtodom. Imajo še ful taki, še bolj velike. Še večjih, ja, mi sem imela ta najmanjšega v bistvu. Pa že najin je bil luksus. Ja, tako da ta trip je bil nerealen. Sleden teden naj čaka pa še nekaj čist druzga. Čist x. V tople kraje greva. Greva na toplo, bye, we love you. A je to normalno za en teden? Pa še te puške, ko rabiš puške? Da te bom šicala. Moramo nekako spraviti vse v avte. Oh my god, a nam bo ratala. Uj, izi, to imamo stvari midva z niko, da 10 drugega folka nima toliko prtlaga, kaj midva sama. A bomo spravilo se? Bomo mogli, če ne bomo pa Marko bo torbo ven vrgati. Ne, tebe bomo klep stili. Uspelo! Dobro jutro vsem, moje prijateljski, kako ste se naspali, meni malo sonček si je oči, ampak se bom vsem potrudil. Evo naju. Da je po moje 7 ali koliko. Ja, pol 8 bo. Ful smo zgodni, že na katamarančku plujemo po Hrvaški, gremo na Kornate, pa še na polno drugih destinacij. Dajte, kakšen malo lep razgled. Tekma se je officially začela. Kdo bo prvi dol padel? Pija, povej, kaj je druga stopnja. Ja, 20
day. ASEAN! Se vstanemo! Slimo, slimo! To ne velja, sodnik, povej! Back to the roots, spet smo na kaplju do vseh pristala nekako. Ja, fanta, te so makaruni, ne juha, pa je malo zastrel, da imamo vse juho. Evo, prvi ulov letos, a? Kaj to, mi ne vemo. Igla. Pošlati zopke. Neću. Šlati. Neću. Joj, ne, kaj me bo prizemna. Dobrodošli v grozljivi epizodi Marke Mika po Sloveniji. Baby, ki se rihtajo za shooting. A ste ready, punce? Ja. Lahko malo več navdušenja pokažete naslednjič, ko vprašam, ajde še enkrat. A se veselite shootinga? Ja! Kaj pa ti, Jan? Jaz isto shootinga. Sam ja, shootinga, sam rib pod vodo. Maki, a gremo z Jugotom? Ja, malo ne burjo vrača, drugače pa... To je to. Koliko hitro se pelemo? Pa tam je ne, polovično hitrost od motorja, ampak imamo porabo nula. Je nula, a ne, vse to. Sploh nisem opazil, ful je bolj mirno, ker ni nobenih motorjev.